Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Zdaj se zdi planjave, vse goden sam pisan cvet. Stojiva pred nekdanjo tovarno verige Lesce, ki je zaposlovala kar veliko število delavcev, in vi ste prišli na idejo, da kot urednica uredite knjigo Tovarne v vrtincu podob. Kako ste sploh prišla na idejo? Res je. No, z ohranjanjem industrijske dediščine v naši občini se ukvarjamo že dlje časa, v Muzeju Radovljiške občine. Začeli smo zbirati gradivo, pripravljati srečanja nekdanjih zaposlenih, pridobili smo tudi veliko novega gradiva, pripravili že razstave, manjše razstave, in potem, ko smo razmišljali, kako še naprej to temo predstaviti širši publiki, smo se nekako odločili, da pripravimo tudi knjigo Tovarne v vrtincu podob, ki vse te tovarne, ki so še danes, večina od njih uspešno deluje v naši občini, predstavimo majčkeno bolj na en drugačen način in potem tudi pripravimo spremljevalno razstavo. Knjiga je zelo slikovita, barvita, so številne fotografije tudi iz nekdanjih časov. Kje ste pravzaprav dobili vse te fotografije? Jih veriga še vedno hrani? Fotografije so iz arhiva Mestnega muzeja našega, v glavnem sta to fotografa Fink in Pipan, nekdanja radovljiška občana, ki sta v 70-ih letih sistematično dokumentirala delovanje tovarn. To se pravi 70. 80. leta, in to so res čudovite črno-bele fotografije proizvodnih procesov, strojev, delavcev, dogodkov. Pravzaprav ena celotna paleta tega življenja, ki je bila tudi del naše nekdanje države. Koliko slik je v njej in koliko časa je bilo potrebno, da je tale knjiga dobila svoj pravi naslov? Slik je veliko, pravzaprav prispevke je pripravilo več avtorjev, tako da ta proces je bil kar majčkeno bolj dolgotrajen, pa da smo potem tudi zbrali, dokumentirali, popisali to gradivo, fotografije, ki so v tej knjigi. Časa bo tole na ogled? Ta razstava tukaj v tem kompleksu, poslovnem kompleksu verige, bo do konca tega leta, potem pa se selimo pred druge tovarne. Kdaj lahko pričakujemo potem še kakšno knjigo od Almire, Sukna in še drugih tovarn, mogoče tudi Elana, kakršnega smo poznali nekdaj? Tudi z tovarno Almira smo se že ogromno ukvarjali pri svojem raziskovalnem delu in pripravili tudi že 2 razstavi na to temo. Imamo tudi zbrano ogromno spominov delavk nekdanjih zaposlenih v tovarni Almira. Naša želja je nekoč postavitev stalne razstave industrijska dediščina občine Radovljica, zato pa seveda upamo, da bomo dobili prostor, sredstva in tako naprej. Je pa to sigurno tudi ne samo naša želja, ampak tudi želja naših obiskovalcev, ko pridejo v muzej. Hvala, Petra, in čestitke kot avtorici in tudi vsem ostalim, ki so sodelovali v tej knjigi. Hvala v imenu vseh, hvala lepa. Kako so te fotografije, ki jih vidimo v knjigi, prišle do vas? Večina fotografij je prišla k nam v muzej pred nekaj leti preko fotografskega društva Radovljica. Takratna predsednica Vida Markovc je bila zelo naklonjena temu, da fotografije po smrti fotografov Ivana Pipana in Nadja Finka pridejo v muzej, da se ohranijo. In tako smo prejeli kar bogato zbirko fotografij. Seveda ne samo industrije, ta nas je mogoče najbolj potegnila, ampak tudi druge tematike. Potem nas je pa vse skozi, nam je bil izziv, kaj storiti s temi fotografijami, da jih predstavimo javnosti. In nastala je manjša razstava v povezovalnem hodniku Radovljiške graščine. 2 leti smo razstavljali tam, to je bil čas korone, ko nekako te fotografije niso zaživele, kot bi lahko. Zato smo že takrat razmišljali o katalogu k razstavi.
No, ta katalog je pa kar naenkrat prerasel kar v celo knjigo. Dodali smo še ostale fotografije, ki smo jih imeli, še nekaj fotografij, ki smo jih imeli v naših fototekah, in sicer Mestnega muzeja in pa Kovaškega muzeja v Kropi. No, za to razstavo smo pa še uporabili tudi fotografije, ki jih hrani Gorenjski muzej v Kranju, tako da je razstava še zrasla z dodatnimi fotografijami. Zadovoljni sedaj, ko je knjiga zagledala luč sveta? Seveda smo in tudi z razstavo. Veseli pa bomo, če bo ta razstava še se selila na lokacije ostalih tovarn, predvsem, da bomo opominjali na tovarne, ki jih danes ni več, kot sta Sukno in pa Almira, zato da se te tradicije industrijske dediščine ne pozabi.